Lep pozdrav, drago moje šmarje, in gotovo veste, z katerim čustvom so povezana naša jetra. Mi takole pregovorno rečemo, ne greš na jetra. In ja, jeza je tista, ki slabi našo jetrno energijo. Ampak zdaj, da tako razčistimo zadeve. Jeza je zelo zdravo čustvo, če ga izražamo na nek zdrav način. Vsako odstopanje je tisto, kar ruši naše ravnovesje. Če jezo izražamo premočno oziroma predolgo časa, to so v primeru mogoče kakšni ljudje, ki so jezni prekomerno časa, ki so jezni na vse naokrog, so v konfliktu z svojo okolico, so v konfliktu sami sabo in pogosto so jezni in sploh v bistvu ni nekega vzroka za to jezo. No, drugo v tem smislu neravnovesja je pa nezmožnost izražanja jeze in v tem primeru pride do tega, da nekako je to izredno obremenjujoče za naš organizem. Tako da in ena in druga, se pravi prekomerna in tudi v tem smislu, da ne izražamo v jeze, je tisto, kar slabi našo jetrno energijo. Sicer je samo izražanje jeze, ko jo začutimo, tudi jo je potrebno izraziti. Ja? Izraziti, povedati in potem se to tudi mora nekako na nek zdrav način končati. Mi pa bi danes nadaljevali z našo, še bi malo navezala na naše prejšnje posnetke, bomo šli kar v ta isti položaj, bomo še šli v samo raztezanje meridijana žolčnika in meridijana jeter. Ja? Gremo v kar en tak položaj, malo bomo naredili nadgradnjo naše vaje, zopet ena noga iztegnjena, druga pokrčena, ja? Na ta način bomo lepo raztezali tale meridijan žolčnika, tukaj, ko imamo pokrčeno nogo, ja, pa raztezamo sam meridijan jeter. Ja, fajn, bomo šli v ta položaj, lepo naš trup je v tem neutralnem položaju in bomo kar šli fajn vdih, fajn izteg. In gremo iztegnjena roka, iztegnjena noga, izdih, fajn razteg. Če gre, dlanko obrnemo proti nebu, tako da fajn raztegnemo še ta podpazdušni del, izdih. Zdaj bomo šli v dih in bomo roko na pokrčeni nogi, nasloni na podlago in gremo fajn medenica gor in zopet druga roka iztegni, fajn raztegnemo ta podpazdušni del. Pa spet fajn, v dih, iztegnjena roka, izdih in v dih in dvig medenice in pa spet, v dih in fajn, izdih, stranski razteg in v dih. In izdih. Zdaj bomo šli kar v en plavajoči gib. Izdih, pa vdih. In izdih. In vdih. Pa še zadnjič. Izdih. In vdih. Ok? In vdih. In zaključi vinjaso. Izdih. Menjava nog. Dajmo do zopet. Druga noga pokrči, ja, tukaj druga iztegni, lepo prsni koš v neki neutralni poziciji, ja. In vdih, in iztegnjena noga, roka, fajn dlan, druga roka v nebo, izdih. In vdih, roka na pokrčeni strani na podlago, izdih, zopet dlan lepo v nebo. In zopet vdih, izdih. In vdih, izdih, pa še enkrat, vdih, izdih, in vdih, in izdih. Zdaj pa kar plavajoče in gremo, izdih, in vdih, in izdih, in vdih, in izdih, in vdih. In izdih. In vdih v center. In izdih. Ja? Samo še malo začuti svoje telo po tej sekvenci, po tej vinjasi. In samo vdih. Počasi odpreš oči. To bi bilo za danes vse. Lepo se imejte, uživite te čudovite pomladne dni in se vidimo drugi teden. Vse dobro.